To je za en poletni izziv, ko so možgani na off. Carmen, ima en tak fajn izzivček, poimenovala ga je petka. Zakaj petka, Carmen? Ja, petka zato, ker si tudi v bistvu lažje zapomnite, je pet krogov, pet vaj in pet ponovitev za celo telo. Nima za kaj falit, ne? Ne, definitivno. Kaj rabite za trening? Kaj rabijo? Ja, v bistvu rabite energijo, pa mogoče kakšno blazino, no, ampak drugače pa nič ne rabite, je v bistvu s prosto težo in lahko delate kjerkoli želite. Tudi na plaži. Tudi na plaži, ja, če se vam da. Najprej moram pokazati vaje, tako da Carmen bo pokazala vaje, kjer so vaje. Ja, še prej, sva trenerja. Carmen. In Dejan. Z nama bo to delali ziv, Carmen bo delala, tako da probite jo ujeti. Trening se dela na čas, tako da imate malo izziva in se lahko tudi štopate. Bo kar naredila vseh 5 vaj po 5 ponovitev. Se strinjaš? Se strinjam. Pa to še ne bo tvoj prvi krok. Oh. Ok, prva vaja je počep. Počep. Teda počep delamo zopet na lepo na celih stopalih. Se pravi, ko se spuščamo dol, boke potisnemo nazaj, kot da bi se hotel usest. Pete ostane na tleh, roke pred sabo in imamo ritem dihanja, se pravi izvedbe vaje, dol vdih, gor izdih. Gremo v drugi vaj, druga vaja je sklica. Lahko jo izvajamo na kolenih ali ta pravo moško sklico. Se pravi, dlani položimo pod ramena. Vedno pridemo do istega komolcev. Kjer okoli sklico delamo, pa pazimo, da je čvrst trebuh, ravni hrbet. Pri odrivu stisnemo jedro in pazimo, da boki ne ostajajo dol. Superca. Ok, ko smo že na tleh, gremo kar na hrbet. Se pravi, dvigovali bomo trup. Sit-up ali dvig trupa. Tukaj imamo kolena pokrčena, roke pred sabo. Probamo res delati počasi, da dvignemo trup za aktivacijo trebušnih mišic. Se pravi, ne za letom, ne za mahom, ampak dvignemo cel trup do sedečega položaja. Tako. Naredimo izdih, ko se dvignemo gor in vdih pri spuščanju. Odlično. Zopet se postavimo pri četrti vaji v položaj sklece. Delali bomo up and down, se pravi gor, dol iz mizice. Spustimo se na podlahti, se pravi na komolcev. In dvignemo do istega komolcev. Pazimo na trup, se pravi, tudi lažja vaja lahko naredimo na kolenih, kot pri sklicah. Se pravi, vsakič pridemo z obema rokama na podlahti, pa z obema rokama do istega komolcev. Tudi tukaj pazimo na močno jedro, raven hrbet in pa pazimo, da boki ne padejo dol. Ja, greš na peto vajo, ki pa je, kar mi najljubša, burpi oziroma vojaški poskok. Vsakič, ko stanemo, se odlepimo od tal, se pravi, noge rahlo odrinemo v tal, roke damo nad glavo, lahko tudi plosnemo in se potem spuščamo do ležečega položaja na trebuh. Ni potrebno, da naredimo skleco, ampak se samo lepo narahlo spustimo v ležeč položaj. Tako, pokazala sva 5 vaj, ki bojo v treningu, tako da Carmen se je najbolj ogrela, še vedno bo delala 5 krogov z vami. Ja, sva kaj pozabila? Ja, to, da nas bo čim več delal ta trening, delite video še naprej drugim svojim prijateljem, ki hočete, da mečken... Pomigajo. Pomigajo, ja. Carmen, si ready? Sem. Daj petko. Yes. A petko imam, ne? Petko imaš. Vi ste ready? Tudi unika ne zmorite toliko, trening je na čas, delite po svojem tempu, ne hiteti. Tudi če bo Carmen prej konc, vidite do konca. Ja? Ok, jaz se omaknem, Carmen izvoli, gremo kar prvi vaj, prvi serij, počaki, čez 5 sekund začnemo. Jaz bom nastavil štoparco, kot da bomo videli, kakšen je čas. In greš zdaj, prva vaja, počep. Probamo držati pravilen, enakomeren tempo ves čas. Prav tudi kasneje, ko bomo utrujeni, probamo dihati malo hitreje, ampak delamo vajo še vedno pravilno. Tudi, če je malo počasen tempo potem. Carmen se odloča za sklece na kolenih. Ok, če pa zmorete, pa delite prave sklece. Pri sit-upu smo rekli, da delamo počasi. Odložimo samo le dve nedelje na tla, lopatice ostanejo gor. Super. Naslednja vaja je gor-dol. Iztegnemo komolce in se spustimo na podlahti. Pazimo na zravnan hrbet, boki ostanejo čvrsti in pa gor. Se pravi, ne spuščamo jih dol in ne riskiramo na bolečine v hrbtenici. Super. To je šele prvi krok ogrevanja. Verjamem, da zmorete vsi tempo od Carmen. In še zadnja vaja, da dvignemo malo srčni utrip. Vojaški poskok. Se pravi, odlepimo se od tal, roke damo nad glavo ali celo plosknemo nad glavo. Pridemo do položaja sklec in se samo uležemo na trebuh.
Super, Karmen. Prva minuta je že mimo in prvi krog bo tudi končan. Odlično. Počitek med serijami, Karmen in Generap, tako da vi si lahko vzamete malo počitka, vzamete požet vode, naredite in pičite naprej. Karmen, izvoli, gre v drugi krog. Ti je vem, da ne rabiš počitka. Počep smo nekaj enakomeren, enako od prvem krogu. Globina. Pozabil sem prej globina reči. Globina je višina oziroma linija kolen ali pod njimi. Ne delati samo polovičke počepov. Skleca pa vsakeč do iz tega komovcev in dol. Če se da, se lahko s prstmi dotakne detalj. Z lahkoto, Karmen, te skleca so ti prelahke. Ok, dvig trupa. Stopala so na tleh, kolena pokrčena. Dvignemo trup počasi, brez zamaha ali cukanja. In se samo z ledvenim delom dotaknemo tal. Ok, četrta vaja, up and down, iz plenka. Če čute, da vrtite boke, lahko noge postavite širše, da imate bolj stabilno držo in še bolj kontrolirate svoj gib. Tako, dlani vedno polagamo na mesto, kjer so prej komovci in spustimo nazaj podlahti obe dol. Stoparca in zadnja vaja nas čaka vojaški poskok. Teče tretja minuta. Prav prvi. Hop gor. Pri vojaških poskokih ni potrebno hiteti, delite počas. Prav, če rabite počasnejši tempo, delite svojem zmožnosti. Ajde, Karmen, gremo vsi skupaj. Tretja minuta je mimo, drugi krog zaključen, bravo. Ena petka. Za trening petke. Ok, požir kvore, tisti, ki rabite, Karmen še ne rab. Gospod. Ok, gremo v tretji krog, en smile. In gremo, pet počepov, prva vaja. Super, gremo na sklece. Ja, izdih je tukaj pri odrivu na zgor, ne pozabi dihati med samimi vajami. Je že tretji krog, ampak čakate nas potem še dva. Ja, ne cukati, pazite, da se lepo spuščate dol, dotik samo z ledvenim delom, ramenski obroč je od tal. Ja, gremo na četrto vajo, gor dol, tukaj lahko začnete z eno roko, naredite pet ponovitev ali menjate roki. Seveda, prej še nisva dovolj podarila, tukaj je pet ponovitev na vsako roko. Pet, pet. Odlično. Dober tempo za tretji krog. Ok, pet vojaških poskokov. Mehko dol. Tukaj se s prstmi dotaknemo tal. Ja, skok ne bo res mehek. Ne nabijamo s nogami na tla, da ne bo raho skok od tal. In mehek do skok dol. Ok, požirk vode. Mečkam pauze, pa gremo potem četrti krog. Za nami je pa skor 5 minut. Ok, predzadnji krog, pripravi, počep, prva vaja, pet ponovitev. Še vedno pazimo, da grejo boki nazaj in do linije kolen. Ali niže seveda. Spleca. Bote pozorni, da ko je skleca pretežka, komovci ne bo še vedno v liniji prsi. Se pravi, da si ne pomagamo z rameni, ampak še vedno delamo odriv z potiskom iz prsi. Ja, pri dvigu trupa imamo roke pred sabo, da se z njimi ne pomagamo z odrivom. Ajde, super nam gre. Ne glede na tempo, delite v svojem ritmu in delite do konca. Tuče si med samim krogom, samimi vajami, vzamete malo več počitka. Ni nič narobe s tem. Koliko je Karmen naredila tukaj, lahko vaja začnete v mizici in če ne gre več, potem kolena spustite dol in delate v lažjo izvedbo. Vojaški poskoko pa ni lažje izvedbe. Dva. Še tri poskoke in zaključen bo četrti krog.
Super. Okay. Pred zadnjim krogom lahko mečkam paze, da malo puls pade, da malo srčni utrip, da se umiri, da lahko delamo spet po enakem tempu vse vaje. Ok? A ste še vsi z nama? Kar nam bi res bila hvaležna, da pol napišete vaš čas, mi pa gremo zdaj v zadnji krog. Ajde, ready? Gremo dol. 5 počepov. 1. In 5. Gremo, druga vaja, sklece. Še vedno delamo pravilno. Komolci so v višini prsi. Delamo potisk iz prsi, ne z ramen. Super, pazimo na dihanje pri vsaki vaji, še vedno v enakem ritmu. Tukaj pa res pazimo, da se ne vržemo dol, lopati se ostanejo od tal. Prav, se ne dotikajo, dotika se samo ledveni del, ko pridemo dol. Počasi dol in s trebušnimi mišicami dvignemo v set. Ok, gor dol. Vsaka roka 5-krat. Probamo čim manj vrteti boke. Če se to dogaja, smo rekli, noge postavimo širše. Če še vaja pretežka, gremo na kolena. Hrbet ostane zravnan, čvrsto jedro, stisnemo trebušne mišice in se dvignemo gor v iztek komolcev. Aj, kar me zdrži. In še dobri stari vojaški poskoki za zaključek, da dvignemo srčni utrip. Ajmo do konca. Tisti, ki ste že pred Carmen zaključili, čestitke, bravo. Tisti, ki še ne, stisnite do konca. Bravo, Carmen, the best. 2 petke. Petka za vas. Hopa. Tisti, ki še niso, dajmo navijati. Ajde, gremo do konca, gremo še malo, še malo, še malo. Ok, dokončate si pa le, umirite telo, spite, požirk vode. Pa spočite, ne? Super. Še enkrat, napišite nam, prosim, komentar, koliko ste naredili. Carmen, si je povedala. Malo se truje, ne? Več kaj, do naslednjega izziva? Tako je. Ja, se vidimo. Čau, čau.